V Sloveniji sem glede YouTube-a svetoval Klemu Slatoni, Madrijanu, Čale Saletu in Slovencem, ki so z mojo pomočjo prišli do 100 milijonov ogledov. In z velikim veseljem vam predstavljam prvi slovenski videotečaj in priročnik, ki vam konkretno pokaže, kako lahko tudi vi uspete ali zaslužite na YouTube. Vsebuje 294 strani in 53 videoposnetkov. Če želite uspeti ali zaslužiti na YouTube, imate sedaj pravo priložnost.